na kratko predstavijo ter na podlagi svojih izkušenj v teoriji in praksi tudi povedo nekaj o današnji temi. Predajam besedo. Dobro, jaz sem Urša Lipovič-Ebron, delam na oddelku za etnologijo in kulturno antropologijo. In se že, težko je najti neke definicije, pravzaprav kdo sem, kaj sem, ampak dejstvo je, da pač mi je angažirno delovanje, angažirna etnografija blizu. Dobar dan, jaz sem Juš Krabom, sem študent na oddelku za etnologijo in kulturno antropologijo in v skupini pač par nekaj študentov in študentk pač se udejstvujem v takih in drugačen stvari. Film je tudi aktivizem blizu, ampak je težko s tem, kako je povedal več. In bomo potem. Miha. Ja, Miha, no, ne vem, pač isto, tako kaj je študent na etnologiji in kulturni antropologiji in vas lepo pozdravljam tudi v mojem imenu. Jaz sem Primož, sem lani končal študij na oddelku za etnologijo in kulturno antropologijo. Da sem to lahko dosegel, sem se mogel zelo angažirati osebno in potem sem tudi svoje raziskovanje speljal tako po angažirani metodi. Pa kar predlagam, da začnemo debato vsem v temi, ne, in da, ne vem, poveste v svojih praktičnih izkušnjah in da, na samo, da se osredotočimo na samo temo angažirane etnografije. Kakšen je v bistvu vaš pogled na to? Ok, bom jaz začel. Zdaj, angažiranost lahko razumemo na več načinov, ampak se mi zdi, da je v bistvu neka poanta vsega, tudi angažirana je etnografija ali antropologije, v bistvu, da poskušamo prvo, se pravi, razdelati in raziskati realnost, potem poskušati najti načine oziroma alternative, potem dejansko potem tudi na nek način predvideti posledice, tako da vlasti. In potem se dejansko udejstvovati v tem smislu. Ne. Zdaj lahko objavljamo članke zunaj tega akademskega kroga, lahko se pa dejansko povečamo z ljudmi in potem probamo te vlastne raziskave tudi v bistvu živeti. In ne samo raziskovati, ampak dejansko potem tudi spreminjati realnost, kot nek spreminjati kot status quo na kratko. Mogoče čisto tako za začetek, ene par misli, ne? Kaj je sploh angažiranost? Čisto, da ne bi šlo neke definicije, ampak bi morda nek moj osebni razmislek, pač gotovo metodološko gre za neko odkrito pristranost. Ne? Tukaj gre za to, da pač preprosto si na neki strani in to zelo jasno, eksplicitno poveš, poudariš. Dejansko pri vsaki raziskavi smo na neki strani, čeprav se kdaj poskušamo to zamegljevati, ampak mislim, da angažiran raziskovalec je odkrito eksplicitno na neki strani. Druga stvar, ki se tudi zadeva mogoče metodologija, je to, da kar je bilo meni ves čas blizu, no, ko sem sama raziskovala recimo z izbrisanimi, z posebnimi jezivi ali pa s kom drugim, je to, da dejansko se gremo to, kar rečejo sodelovalna, participatorna, participatorno raziskovanje in sicer, da svoje raziskovance, pravzaprav to postanejo sodelavci, ki jih vključiš vse faze svojega raziskovanja. Torej od teme, ki si jo zastavimo skupaj, recimo, da dejansko gre za to, da neko skupnost ali pa neko skupino ljudi popravljaš, kaj pravzaprav je tisto, kar je najpomembnejše in potem skupaj v diskusiji se
učite vsi pač na to, na to temo. Potem druga stvar, ki je pomembna, po mojem mnenju, da je ves čas, v vseh fazah raziskovanja, pravzaprav gre res za neko horizontalnost, gre za to, da pač se znanje, izkušnje pretakajo in potem na koncu tudi rezultati. Ne? Meni se zdi zelo pomembno, da potem, ko enkrat dobimo to, kar ne je bila pač ugotovitve, se jih poskuša vse, kako se da, skupaj napisati, torej v nekem soavtorstvu. Obene pa je tudi promocija teh ugotovitev na nek način akt, ki se vrne v skupnost. Torej, da ne gre za neko promocijo, ki je potekala izolirano zgolj skozi akademske članke, ampak tudi skozi neko odkrito debato, branje teh tekstov skupaj in potem na ta način pač se poskuša neka realnost spreminjati. Ne? In, angažirnost po mojem mnenju je odkrito želja po neki spremembi, po neki, nekim izboljšanju situacije tistih, s katerimi sodelujemo pri raziskavi. Ja, angažirana etnografija ni nekaj novega, ne, vsaj kakor pač jaz gledam. Mogoče neki začetki, kako smo se spomnili, pač rečemo pojmo angažirana etnografija, lani približen pač septembra in kakor pol sem bil pravzaprav jaz vključen že nekako od prvega letnika naprej bila želja po nečem več, kakor je kar pol etnologija in kulturna antropologija v sklopu študijskega sistema. Če se enostavno, pač relativno vsak gre vsako leto na morje, ne, in zakaj ne bi to izkoristili za raziskavo. V antropologiji so pač različne časovne raziskave, tako da tudi beseda etnografija kot bazična metodologija v etnologiji in kulturni antropologiji je vse SKE ful ena zanimiva spodi, ena sopomenka sedanjost. Zapravo, seveda poznamo sinhrono pa diahrono raziskovanje, ampak v vsakem primeru, karkoli pravzaprav raziskujemo, tudi če gre za neko historično stvar, si na čem prisoten. To se pravi, da spreminjaš neko polje raziskovanja, kar tudi ni nekaj novega, na kar je že Claude Lévi-Strauss opozarjal večkrat. In da je bila antropologija nekaj več, kot sam to se tudi že v zgodovini, kot če vede, že večkrat podarjalo. Žalost, tudi dosti akademikov je bilo marginaliziranih in se jih sedaj nazaj obuja njihove idejne misli. Vse meni, na primer, od ljubih antropologov Marcel Mauss, in potem da tudi še vse ostali, ki je postreja, se nazaj obuja in tako naprej. In je bila večkrat tendenca pojava disciplin, ki tudi že poznamo, kako se imenuje politična antropologija, aktivistična antropologija, akcijska antropologija, aplikativna antropologija, tudi podjetniška antropologija, ne nazadnje. In to, kar osnovno bazično vemo, je to, da smo s svojim poljem raziskovanja povezani. In kakor smo iskali pojem, kaj združuje, vse to skupaj je neka družbena zauzetost, družbeno zavedanje v tem, da smo. In to je na nek način potem angažiranost, in ker to raziskujemo etnografijo. No, pridružila se nam je še ena gostja in prosim, da se tudi ona še sama nam predstavi in mogoče tudi podeli svoje prve izkušnje, mislim, prvo srečanje oziroma prve izkušnje v mogoče raziskavah z angažirano antropologijo. Lep pozdrav, jaz sem Eva. Zdaj recimo angažirano etnografijo smo, v bistvu blog smo postavili kar v ekipi jaz pa Miha pa še neki ljudi, ki jih ni danes prisoti. Tako da zdaj če me sprašuješ po prvih začetkih angažirane antropologije, so res prvi. To je to. Za to vprašanje. Pa prosim še Primoža, da nam predstavi svoje soočanje s tem, ker on je v bistvu kot prvi z diplomo o angažiranju antropologiji prinesel nek nov
pogled na to. In prosim, ne, če nam lahko obrazloži tudi potek samih raziskav in kako se je sploh odločil za to in na splošno, kako je potekalo njegovo raziskovalno delo. Jaz sem svojo raziskovalno nalogo delal med marginaliziranimi, konkretno med brezdomnimi. Zato, da sem se za to odločil, je tudi povezano s tem, da sem sam imel izkušnjo brezdomstva. Glavne dve stvari, ki sta prišle ven, sta ta kolaborativnost, se pravi sodelovanje v načelo pri raziskovanju, kar je malo prej Uršula povedala, in pa en koncept, ki sem si ga sposodil pri socialnih pedagogih, to je opolnomočenje. Zgleda lepo tako, da smo po eni strani smo skupaj soorganizirali nacionalno, se pravi slovensko konferenco o strategijah reševanja problematike brezdomstva, v tem primeru pri nas. In to tako, da smo najprej pozvali, sklicali dva posveta z udeleženci iz, z brezdomnimi iz vseh krajev Slovenije, dva zaporedna, ne, posveta, in iz teh posvetov smo načrpali teme, ki so se obravnavale na tej konferenci, to se pravi, da so oni sami dejansko so ustvarjali konferenco, pa še na sami konferenci so bili prisotni, so se vključevali v diskusijo, odpirali ideje, opozarjali na problematike in tako naprej. Po drugi strani sem pa jaz sam organiziral serijo fokusnih skupin, v kateri smo v kateri so, razen v ta prvi, ko sem jo temo predlagal jaz, so se sami odločali, kaj bo naslednja tema, naslednje skupine in tako naprej. In smo tako na ta način to kolaborativnost speljali v kar največji meri, ker so tudi sami vodili smer, diskusije in tako naprej. Recimo na teh fokusnih skupinah smo razvili, izluščil formulo spremembe, kaj je potrebno, da neka sprememba uspe. To je pač notranja motivacija, zunanja intervencija, pa dober načrt. Jaz sem potem to oboje iz tiste naše nacionalne konference pa iz teh mojih fokusnih skupin sem povzel in naredil en paper za eno mednarodno konferenco, ki se na, v Bruslju, ki se je tikala te iste vse evropske strategije reševanja problematike brezdomstva. In sem bil tam med 600 udeleženci edini, ki je imel neposredno izkušnjo brezdomstva in so tam gospodje, strokovnjaki ugotovili, da brez enega tazga inputa taka konferenca sploh ne bi moglo biti. Potem sem pa to povezal z čik pauzami pred dnevnim centrom Društva Kralji ulice in z vsemi temi debatami, ki smo jih imeli pol mi o tem, sem potem zbral v bistvu najbolj verodostojen material, mi temu pravimo etnografija, ne, iz katerega sem potem pisal diplomsko nalogo. Druga, ena varianta je pa angažirano gledališče, to je v bistvu ena raziskovalno ustvarjalna metoda, ki je ravno tako, pripelje do opolnomočenja udeležencev, no tudi to, to sem pozabil prej še povedati, da so to, da so lahko sodelovali in so ustvarjali tako nacionalno konferenco o strategijah, kot da so mi dejansko oni svetovali, kako naj raziskujem njihove probleme, njihove zgodbe,
s tem so pridobili občutek lastne vrednosti, ne, to je to opolnomočenje, niso se več počutili izključeni, marginalizirani, stigmatizirani. Druga taka metoda je pa pač recimo angažirano gledališče. Po eni strani je to gledališče zatiranih, ki se vtika v aktualne problematike sodobne družbe in jih uprizarja neposredno na kraju samem z ljudmi, ki se jih tiče. Po drugi strani je pa to ena skupina, ki je odprtega tipa, ki, v katero je dobrodošel vsak, ki se želi ukvarjati z gledališčem. Seveda tudi brezdomni, vsi marginalizirani in stigmatizirani posamezniki. Tukaj je ustvarjalni naboj močnejši, raziskovalno, raziskovanje je nekako v drugem planu. In tukaj prideš do opolnomočenja posameznika bolj neposredno, že na vsaki uprizoritvi, ko požanjajo odobravanje publike, dobijo vtis, vse smo dobri, zmoremo, dajmo še. Ne? S tem, da smo se pri teh uprizoritvah vedno dotikali konkretnih tem, konkretnih zgodb nas samih. Ne? Tako da so lahko skozi gledališko predstavo spregovorili o samem sebi, o svojih lastnih zadevah, ki se jih tičejo v vsakdanjem življenju in smo tako skozi gledališke predstave ven prinašali konkretne pač zgodbe vsakdanjega načina življenja, ne? Kar je pa točno tisto, kar zanima etnologe in kulturne antropologe. Za enkrat. Hvala, Primož. Prosila bi zdaj Uršulo, da nam pove še nekaj o svojih izkušnjah. Ja, hvala. Torej, čisto glede izkušenj, ne, kako sem v bistvu sploh na nek način sem začela zanimati angažirne teme. Dejansko, moja pot je bila taka, da ko sem doživela kulturologijo, ne, tako da to hočem povedati s prejšnjim dogodkom, ne, ko sem doživela kulturologijo in sem potem začela delati na oddelku, najprej sem kot zunanja sodelavka za etnologijo in kulturno antropologijo, sem šla na 6-mesečno specializacijo v Rim. In takrat sem bila polna nekih idej, kako bom pač nastavila neko raziskavo in to raziskavo sem nastavila čisto doma, na domačem fotelju in dejansko potem sem bila soočena s to rimsko situacijo, kjer je bila politična klima izjemno dinamična, veliko angažiranih skupin, aktivističnih skupin, ki so se na nek način, ki so bile zelo aktivne, po mojem dosti bolj kot zdaj. No, in ko sem pač hodila s temi skupinami okoli, so me spraševali vedno, kaj boš ti kot antropologinja pravzaprav prispevala tej družbi? In jaz nekako nisem znala odgovoriti na to vprašanje. Ne? Poskušala sem z različnimi odgovori, ampak sem vedela, ko sem odgovarjala, da blefiram. Ne? Na kar me je ena skupin potegana v naselje Via de Gordiani, kjer živijo Romi, predvsem iz Srbije in Bosne, v nemogočih razmerah kontejnerjih, kjer v bistvu zaradi res slabih razmer veliko število ljudi umre in to mladi ljudje. In dejansko smo takrat prvič skupaj drugi antropologi in oni sami poskušali narediti raziskavo, ki je bila pač angažirana. Ne? Nekako smo pokazali na nevzdržnost razmer, obenem pa smo v bistvu raziskovali njihove načine preživetja v tej situaciji. No in šlo je tudi za čisto odkrit upor proti policiji in proti vsem tistim, ki so jih hoteli deložirati. Tako da to je trajalo več mesecev in kasneje sem podobno situacijo našla med Mapuči v Čilu in Argentini, kjer dejansko raziskovanje ni moglo biti neko sterilno, odmakno raziskovanje, ampak sem mogla sodelovati v vseh vidikih, skoraj da v vseh vidikih njihovega življenja. Ne. Ampak ne le kot zapisovalka, opazovalka, ampak tudi kot nekdo, ki je aktivno vključen v njihov boj. Pravzaprav drugače ni šlo, ker so mi dali ultimat. Ali boš z nami dejansko sodelovala in nam omogočila, da se borimo, pač nam pomaga, da se borimo za
svoj jezik, kulturo, tudi zdravstvo, ali pa te ne maramo več tu. Ne. Tako da, mogoče ni šlo biti za neko izbiro, ampak za neko prisilo. In šele potem, ko sem se vrnil v Slovenijo, sem dejansko začutila, da ta moj, ne vem, nekako moja nova koža nikakor ne gre s to kožo, v kateri sem prej živela, ne. Kjer mi je bilo pač dovolj samo pač zastaviti temo v neki intimi in potem v bistvu se ne ukvarja s tem, kako bo v bistvu moja raziskava prišla do ljudi, oziroma kako bi jo oblikovala z ljudmi, s katerimi, o katerih govorim. No in takrat so se pojavili izbrisani, ne, mislim, sem jih nekako, smo se našli. In tisto, kar bi jaz samo za konec povedala, da ne bom predolga, je to, da sem dolgo čas sodelovala z izbrisanimi onstran svojega raziskovanja, ne. Nekako so bile njihove situacije, hude življenjske ogroženosti pogosto ali pa v bistvu čisto političen aktivizem, tako pomembnejši v določenih momentih, da preprosto sem lahko pač samo delala neke zapiske, neke dnevnike in pravzaprav nisem razmišljala o neki raziskavi, ki je potem postala doktorska raziskava. Ne. In to bi rada poudarila, da mislim, da iz moje izkušnje, to je čisto moje osebno mnenje, da dejansko raziskovanje in neko akademsko početje ne bi smelo biti seveda ne edino, pa tudi ne najpomembnejše, ne, v nekem raziskovanju, če ne bi bilo to angažirno ali pa kakorkoli že to imenujemo, kolaborativno, militantno, kakorkoli že pač definiramo to. Dejansko, mislim, če razmišljam, koliko časa sem preživela z izbrisanimi v intervjujih, ali pa koliko sem preživela recimo po različnih bolnicah z njimi in ali pa v drugih vidikih njihovega življenja, zelo težko pravzaprav razmišljati, kam ne poseže potem neka raziskava oziroma neko sodelovanje. Ne. In seveda to lahko definiramo kot opazovanje z udeležbo. Obenem pa je mogoče to še malo več, no, kot tudi to neka definicija. Hvala. Morda bi še Eva na kratko v svojih izkušnjah, potem pa predlagam, da se osredotočimo zaradi stiske s časom na vprašanja in tudi hkrati vas povabim, da razmislite in mogoče vprašate kakršnokoli stvar, ki vas zanima z današnjo temo, mogoče poveste nekaj v svojih izkušnjah, dodate komentarje, mnenja. Prosim. Ja, jaz se opravičujem za prej krajši odgovor. Nisem čisto ujela, ker sem prepozno prišla. Mislim, da sprašujete tako časovno, kdaj se je to zgodilo. Se pravi, zdaj, recimo moja prva dela na tem področju so bila povezana z protesti, ki so osklili lansko leto. V Sloveniji so rekli TV protestom gibanje 15. oktober. In nekako, ko sem bila tam pač prisotna in ko sem poslušala različna mnenja oziroma različna skupinska mnenja na različnih delavnicah, sem razmišljala, kaj bi se dal narediti, ne, kaj bi se dal narediti v povezavi z študijom, z antropologijo. In nekako je potem ta angažirana etnografija zaživela. In je bila namenjena nekako, sem se takrat predstavljala, ker je bilo pač aktualno dogajanje, to protestno ozračje, ne, da bi se delali pač na tem področju. Ne. In nekako sem jo začela s tem, sem dva intervjuja sem upravila in nameravala sem jih seveda še več, sem potem tle časovne objere in tako naprej. Ne. Zanimivo mi je bilo, da sem recimo pri obeh intervjujih, takih bolj poglobljenih, je bilo opaziti, da živita sogovornika nekak drugačen način življenja. Ne. Vsak je imel spet drugačno predstavo, kako bi do tega prišlo. Ne. In naslednja ideja je naprej bila v bistvu, da bi čim več takih enih diskurzov imeli z ljudmi, ne z namenom mogoče, da se najprej kaj odkrije, ampak v bistvu z namenom spraševanja, kako bi ljudje želeli živeti, ne. Na podlagi, to se mi zdi odprta neka opcija enega globjega razmisleka, ki jo mainstream mediji pač ne ponujajo. Oni povejo, to je tako in tako in pač tako stvari stojijo. Zdaj, recimo,
potem je sam blog postal precej dost razvejan, sicer še vsem temu bi se lahko rekla angažirana antropologija, ne? Ampak malo bi lahko pol bolj pač svoje postavila v okviru tiska, sem zdaj glih refleksijo delala za nazaj. Ne? Sploh ni tako razvidno, da spada to enim proučevanjem protestov, ampak to je že mogoče zgodba za mičkem kasneje. Jaz bom za mikrofon zaokroženo okolje, če imate v občinstvu kakšno vprašanje, ta čas pa lahko poteka kar naprej. Samo to bi veste. No, prosim še Juša, da o svojem delu, ki ga je tudi predstavil na samem blogu, nekaj nakratko še poje o tem. Ja, jaz sem v bistvu, ko si bil rano vprašal na mene, na blogu, en kratek tekst sem objavil, gre pa samo za v bistvu nek kratek pregled, kako različni ljudje koncipirajo angažiranost in angažirano antropologijo. In v bistvu zdaj načinov je več in vsak pristopa na drugačen, pač na drugačen način. Zdaj nekaterim je bližje, Gavinu Smithu je bližje, da se v bistvu posameznik angažira s politično participacijo, nekateri v bistvu poudarjajo vlogo etnografije in v bistvu na ta način svojo angažiranost. Vsem je pa blizu ravno to, no, da v bistvu prvič, kot sem prej povedal, se pravi, da je ta angažiranost moralna in intelektualna zavezanost, da bi v bistvu naredili, zdaj patetično povedano, boljši jutri. Gre pa za to, da še na kratko, aha, to bi samo rekel, no, da je antropolog Erikson je dobro povedal, ne, da v bistvu potrebujemo tega javnega intelektualca, ne, in mogoče je tukaj ta prvi korak k angažiranosti tudi zelo pomemben, se pravi, da gremo s svojimi teksti ven tudi v medije in da v bistvu se ljudje, ki imajo neko znanje s konstrukcijo drugega ali pa kakorkoli drugače, ne, da v bistvu to povejo in da poskušajo na ta način se angažirati. Ne. Tako da seveda potem tudi sodelovanje in drugi načini, ampak predvsem, kar se meni zdi tudi pomembno je, da se pravi, da izstopimo iz tega kroga, da samo delamo sami raziskave in se tukaj konča, ampak da tudi potem te raziskave poskušamo v nekem poljubnem, jasnem, prožnem jeziku objaviti tudi nekje druge, torej da obenem pa se tako tudi nekako izboljšajo možnosti, da bo ljudje tudi razumeli, kaj sploh antropologija je v bistvu neka dvojna stvar. Ampak, ja. Zmejeno vprašanje. Tako imam tako občutek, da je pri nas angažirana etnologija ima eno problematično geografijo. In sicer, da je v glavnem relocirana v velikih mestih oziroma v Ljubljani. A bi bila angažirana etnologija tudi, recimo, dokor naredi en etnolog v neki lokalni skupnosti, recimo v neki vasi gor na Poljanskem, ki ko za recimo domačini prizori neko igro, pa jih s tem opolnomoči in tako naprej. Se pravi, ali so tudi, obstajajo tudi druge oblike margine, ki jih domača angažirana etnologija upošteva, ali so samo te jasne, ki so zelo, bi rekel, kjer je dosti jasna opozicija, seveda pod komu se borijo recimo, ja, pač zaročna skupina družbe. Vem, je bilo narazumljivo. Ja, jaz mislim, da sem te dobro razumel, ne. Zdaj, jaz bom dal zdaj svoj odgovor, ne. Mogoče ima kdo tudi kakega drugačnega. Jaz mislim, da se da v vsake skupini raziskovati angažirano, ne. Sam zdaj,
recimo konkretno jaz sem izhajal iz svojega lastnega okolja in sem v njem, kjer sem se domače počutil, lahko speljal ne, tako zadevo. Zdaj, recimo nekdo, nek raziskovalec, ki pa nek center in mogoče siromaši ja, raziskovanje lokalnih skupnosti, to pa ne vem. Hvala, jaz samo na eno stvar moram opozoriti kot en od sovoditeljev tega pogovora. Ura je minutka do pol, tako da jaz računam, da bomo nekaj minutah seveda zadevo končali. Zdaj se bo glavnina našega poslušalstva oziroma gledalstva preselila v sosednji prostor. Tako da, če imate še kakšno vprašanje, je to zadnji trenutek, sicer bomo pa imeli še kar več pogovorov, bomo imeli kar celo vse recimis do vse do srednje, naslednjega leta, tako da ni nič zamejenega. Jedila samo to poudarja, tako počrta, da angažirna etnografija nikakor pomaga ni isto kot politični aktivizem, ne, da ne bi kdo to enačil, ne, na ta način, da je to pač, če želiš biti aktiviran, angažiran, da moraš biti nujno politični aktivist, ne, tu se mi zdi, da so velike ločnice in da žal mi imamo čas, da bi pač vse te različne koncepte malček skupaj razjasnili, ne, ampak dejansko se mi zdi, da seveda, jasno, da če ti delaš na nekem oponomočenju, v nekaj skupnosti, delaš skupaj z njimi, je to seveda angažirnost, ne. Jaz ne vidim, zakaj nobene možnosti, da ne je bila. Če lahko še jaz, če nas kot antropologe ali etnologe zanima kultura in način življenja, potem absolutno vse pride v kontekst raziskovanja. Jaz bi prej rekla, da je to vprašanje strukture, ne? Da če pogledamo in dogovorov. Ne? Če pogledamo konkretno potem realne manifestacije enih dejanj, je tudi fajn, da se opadajo z naprejšnjimi dogovori. Ne? Potem pa se lahko fiktivno ena skupina odloči, aha, mi bomo pa raziskovali to in to, in potem angažirana etnografija pa ne bi nekako odpirala polje s pomočjo teh tehničnih naprav nekega sinhronega raziskovanja, ne? Da več raziskovalcev istega področja sinhrono deli rezultate med sabo. In to je verjetno potem to, ne tako, da eno področje ni zanimivo, ne? Ampak malo več tehničnosti bi pa temu sigurno pripomoglo. Se pravi, če na enem mestu so neke raziskave, po drugi strani so neki pozivi za hnečem, kar je živina aktivizem, bi bilo smiselno preverjetno sprejeti en dogovor in odpreti drugo polje, sicer povezano, ampak drugo. Tako da jaz bi pač podarek je po mojem na strukturi sami. Super vprašanje. Glede, kar se vrfeti čovke moje, angažirano etnografsko testovanje je bilo v Ljubljani zasedba filozofske fakultete. Ampak kakor sem spremljal, rečemo geografsko, kaj bi označil za angažirano etnografijo, mi bi en zelo, zelo simpatičen dogodek in ga tudi probam večkrat povedati. Za kulturni praznik 8. februarja letošnjega leta je etnologinja Anka Kolenc v Geografskem centru Slovenije, Kerusu, v vasi Vače, kot etnologina priredila praznik, kulturno proslavo. In na njega je povabila Borisa Kobala, igralca kot umetnika, da je imel nagovor in je povedal slednje. Da je politika kurba, smo vedeli. Da pa so naše politiki take prostitutke, tega pa nismo tako zelo vedeli. Zjutraj spi z enim, začer pa z drugim. In to za dobro Slovenije. Danes se proda eni opciji, potem pa v isti sapi ugotovi, da mu druga ponuja zelo zunanje resorje in evo ga junaka, je že prodan. Ampak to naredi samo zato, ker tako zelo ljubi Slovenijo. In to je za me tako zelo lep primer angažirane etnografije in ni stvar toliko identitete ali pa kdo dela, ampak je pač v neki pojavni obliki množična in upam, da je zelo, zelo bolj množična. Če imamo kdo, mogoče kdo kakšno vprašanje iz publike, ne? Mogoče bi vam posebej se seveda zahvalil vsem
gostom, ampak čisto končal pa še, da bom najprej prebral prevod besede engagement iz angleščine. Beseda engagement pomeni delo, zaposlitev, obveznost, dolžnost, obljuba, tudi zaroka, kot veste, boj, spopad, najetje, angažma. Skratka, beseda ima ogromno konotacijo in pokriva zelo široko področje človeških komunikacij in dejavnosti. Tako da bomo z našimi pogovori, ki bomo seveda nadaljevali, in jaz upam, da bodo nekateri med vami, ki ste danes tukaj, bolj pasivni poslušalci in opazovalci, da se boste znašli tudi na tej strani mize in da bomo s časom seveda dorekli marsikatero stvar, ki jo moramo v javnosti seveda nasloviti tudi doreč. Prvi pogovor bo že naslednji mesec in jaz upam, da bo ravno tako zanimiv za vse prisotne, bomo ga pa kasneje najavili. Še enkrat res, Natalija, najlepša hvala za vse napore, ki si jih vložila v to, da smo danes lahko začeli za našimi pogovori. Hvala tudi vsem, ki ste prišli sem in potem vabljeni naprej v InfoShop in hvala seveda vsem prisotnim.